Si v redu? Ok. A ne gre to nič hitrej? Ne sekiri se, vse v redu, boš videla. A si vzel torbo? Sem. Okay. Mobitel imaš? Imam. Okay. Kaj pa haljo? Ker ne maram teh medicinskih. Uno mojo belo haljo si vzel. Ja, spakiral sem jo na vrhu torbe. Okay. Moram verjeti, da se to res dogaja. Nič se ti ne sekiri. Ti se sam fokusiri na dihanje, vse je v redu. Ja, nič. Če ne boš pa rodila v avtu, tako kot tista punca iz časopisa, se spomniš? Aha, zelo smešen. Upam, da otrok ne bo imel tvojega smisla za humor, resnično. No, ljubica, boš moj smisel za humor kot tvoje prstki na nogah, ha? Spet. Lej, to so vse trenirala doma, zdaj so samo na veliki generalki. Ja, tebi lahko govoriti, ja. Veliki generalki. Dobro se držiš, pogumna si. Strah me je. Pogumna si, skupaj sva, ne skrb. Okej. Zemim. Fak. Ej, a mobitel imaš? Imam. Saj sem te že vprašala, fak, točno. Imam. Samo upam, da bo vse šlo tako, kot bi naj šlo. Vse je v najlepšem redu. Sam pomisel, kako bo... Fak. Bo? Sam močna bo, vse bo v redu. Jo, pa naše morava poklicati, nobenemu nisva nič povedala, halo? Bova poklicala. Fak, no. Fak. A kaj delaš, no? Dej, a lahko normalno voziš, prosim te. Fak. Mare, kaj se dogaja? Ne vem. Mare, zakaj ne voziš? Kaj se dogaja? Fak. Ljubica, z avtom je nekaj narobe, grem sam pogledat. Kaj? Kako je z avtom nekaj narobe? Samo sekunda. A ti mene zajebavaš? A ti mene zajebavaš? Ne sekiri se, vse bo v redu. Sam sekundico mi daj, vse bo ok, boš videla. Ljubi, lej, v redu bo, sam sekundo mi daj. Kaj? A lahko nekoga pokličeš ali neki? Kaj je narobe? Sara, jaz ne vem. Poklič fotra, nekoga poklič. Jaz se čist zmešam danes, telefona ni nikjer ga ne najdem. Fak. Si v redu? Sara, lej, jaz grem po pomoč. Nimava druge. Res. Ne moreš iti po pomoč zdaj, ne moreš me same pustiti, sorry, ne. Srce nimava druge. Takoj bom nazaj. Kako? Okej. Če ne bi vedela, da si pameten, bi te imela zdaj za norga, res. Samo daj priti nazaj, please. Takoj pridem.